podobno verjetno kot ostali gledalci, na en način pa popolnoma drugače. Nekako sem kar malo verjel, da se tekmo mora tudi preobrniti, tako kot se je v njihovo korist, da se lahko tudi našel. In se je. V finalu tekme, oziroma malo pred finalom, je neverjetna srce, notranja trdnost nekaj starejših igralcev, tekmo obrnila v našo korist. V tistem trenutku, ko se je začel to dogajati, je na strani Milana prišlo do upada, bom rekel, energije, volje, moči in notranje. Ponosit s tem tudi Terrasel in pač tem je sledil finale tekme. Bojor so ti naši igralci, ki so izkušeni, to znali lepo je pripeljati mirno do konca. In seveda tekmo se je dobila. Precej emotivno ste dojemali vse te zadnje trenutke. Ja, normalno, v tej zgodbi pač nekako malo sodelujem. In potem je logično, ne? Da je malo emocij. Pred tekmo ste bili na skupni novinarski konferenci z Jordijem Bertomejem. O čem ste verjetno tudi privat spregovorili z gospodom Bertomejem? O čem je stekla beseda? Ko so bila sama v avtu, so nekaj besed seveda spregovorila. Znano se z nekimi dejstvi in tako naprej. Ta dejstva niso za javnost, torej. Drugače pa je zelo v redu, sodelujemo, on ceni Olimpijo, on je veliko, bom rekel, tudi nam nekako pomagal. Vlival neko voljo, sej v juliju mesecu, ko sem bil pri njem z Radotom Norbekom, ki Rado povedal, je bila ena situacija, zdaj pa že druga. Noč. Verjetno vam godi tudi ta naklonjenost, ki je izrazil pred sedmo silo, je rekel, da podpira Olimpijo in želi vse dobro. Žordi šef Eurolige, verjetno ve, kaj dela in kaj govori. Za razliko od tukaj nekaterih. Olimpija je korak do tega cilja top 16. Kako ohraniti na način to mirno krih, krati pa pokazati zobe tudi v Ligi NLB? Ja, zdaj motiv v Euroligi je pač izjemen, ne. Tudi scena tukaj, pač sam dogodek, tekme. S to publiko je razred zase, ne, in na LB ligi bomo verjetno nekaj časa rabili, da se ti motivi vsaj približno usmerijo v pravo smer, da vse pade v prave tirnice. Ampak jaz upam, da bo strokovni štab to zmogel. Pač težišče je to na njem in to je eno najtežjih del v športu. Pripričal sem pa, da so za rezultati zadovoljni tudi sponzori. Ja, verjetno, da so. Upam. Sem siguren, da so. Zdaj, brez njih, moram povedati, delovanje Olimpije ne bi bilo več letos. Definitivno in na Olimpiji se je ta zgodba že večkrat v preteklosti ponavljala. Vedno znova neki pakci. Pakci so pa seveda bili logični. So bili posledica, ne vzrok. Lahko rečem in stavk, da je denar plašen. In če kje plašen, se na Olimpiji v vseh teh letih to 5-6-krat pokazali. Vedno znova, kadar na Olimpiji nekaj ni bilo v redu. Ali košarkarskega znanja ni bilo, ali ni bilo poslovnih odločitev pravih, je bilo zelo simptomatično. Pravilo neko se je spostavilo. Prvi, ki je zbežal, je denar zbežal. Ker je šel sam ga sebe. In konc koncu moram temu pritrdati. Dati zaprav, tako rečen. Tokrat, zdaj, v tej res krizni situaciji, moram reči, težko je z besedami izraziti mojo ali pa, jaz bom rekel, hvaležnost Olimpije. Sprem njim. Ker da ni bilo njih, na žalost, je ta dvorana vsaj po košarki v tem trenutku sameva. V kakšnem stanju je danes Olimpija? Točno tako, ko se je danes na tekmi videli. Kar se pa finančnega stanja tiče, pa seveda še ni končana zgodba.
dolg obstaja, dolg bo treba sanirati. Pot je več ali manj že izbrana in mislim, da začne v tej poti tudi že narejena deloma, zdaj da v kratkem se vožnja. To se pravi, ta vožnja bo pa težka naprej. Dolga, terminsko, mogoče par mesecev, pa dolg, ampak vsekakor pa zelo naporna.